Večni derbi med 32-kratnim državnim prvakom Jesenicami in 26-kratnim Olimpijo je le še nostalgija, na mednarodni ravni ga ni že drugo sezono. Slovenski hokej in navijači ga potrebujejo kot Sahara vode. To je bila za njih sveta tekma, zdaj pa pač tega ni. Upajmo, da se čim prej vrne derbi nazaj v Slovenijo, pa da tribune spet pokajo po šivih. Tim Jesenice je dobra osnova za naprej, pravijo Podmežakli. Fantje v regionalni ligi INL, trenutno so deveti, igrajo le za dušo in srce. To jih moram zelo pohvaliti, ker ne glede na to, da je to amaterska ekipa, v bistvu imajo profesionalen odnos. Glave niso čist pri hokeju, ampak še zmerje igramo. Zato, ko imamo ta šport radi, pa bi radi, da hokej ostane na Jesenicah. Soči bo prelomen za slovenski hokej, upajmo, da tudi za klubskega. Siguren je motivacija spodbuda za mlajše, pa upam, da tudi za ljudi gledajo okoli, da se mogoče najde, da v majhen več vložil v hokej.